Jaz imam s sabo dva grafa. Tole je graf obdavčitve dela, kjer smo v OECD 6. po višini. To vsi vemo. Vsi se strinjam, da je treba to znižati. Tole je pa graf obdavčitve premoženja, kjer smo pa 7. spodnje strani. No in tukaj je rezerva, s katero bomo nadomestili to, kar bomo tule zmanjšali. Tisti, ki ima bistveno več premoženja, to se ne nanaša na prvo nepremičnino. Da niti ne bi špekulirali. Kaj pa na drugo, recimo, te da niti ne bi špekulirali o tem, da bo prizadeta večina Slovencev. Ne. Kar se tiče prve nepremičnine, bojo ostale vse dajatve take, kot so danes. Mimogrede, itak so v pristojnosti občin in ne države. Druga nepremičnina? Kar se tiče preostalih nepremičnin, bomo skoraj zagotovo, ampak o tem bo več govora v naslednjih mesecih, prišli s predlogom progresivne obdavčitve. Progresivna pomeni, vsaka nepremičnina pomeni višjo stopnjo. In prav je tako. To je tisto, kar hočem povedati, da se ne obdavčuje vse enako, ne nekoga, ki je garal celo življenje in ima eno stanovanje, kot nekoga, ki jih ima 5 ali 6, to je velikanska razlika. Nič nisem fovš tistim, ki imajo 5 ali 6 nepremičnin, čisto pošteno so jih zaslužili, ampak časi so taki, da je treba to neenakost med delom in premoženjem počasi začeti spravljati v normalne okvirje.